A veš, v čem je problem našega zdravstva? Ti bom povedal primer, pazi. Zgodba je resnična. En moj prijatelj gre k doktorju in ima na čelu zaraščeno žabo. In doktor praša, kako se je pa to začel? In reče žaba, najprej sem imela eno mehlo piko na trebuhu, pa mi je pa tole zrastel. In reče doktor, zanimivo, tazga primera še nisem srečal, vam bom dal napotnico za specialista, za dermatologa, da vam to odreže. In gresta z žabo na polikliniko in reče dermatolog, ja, ampak termin vam lahko dam za aprila leta 2023. Take so čakalne vrste. A dajte no, ja, ampak lahko vam dam pa tlele vizitko, tlele greste lahko privat, samoplačniško in vam bojo zrihtali takoj in profesionalno. In vzame ta vizitko, greste k specialistu privatnemu, naslednji dan, in ima vrata odpre isti doktor. Ja. In zrihta. Zdaj pa ti meni povej, kako je to mogoče? A veš, zakaj imamo čakalne vrste? Ker očitno ni problema v, da imamo premalo zdravnikov. Zdravniki so, ampak hočejo med nar. Kar pomeni, da v javnem zdravstvu nekdo, meni se zdi, jaz posumem, oprostite, mogoče nimam prav, ampak zdi se, kot da te zdravstvene vrste, te čakalne vrste nekomu ustrezajo. Nekomu, da bo pokasiral. In to je treba zrihtati. Te dvoživke, ki delajo hkrati v javnem zdravstvu in privatno, je treba skenslati. To ni vzdržno stanje. In tle moramo nekaj narediti. Tle, že nekaj časa se govori o reformi zdravstva, pa nihče ničesar ne naredi. In kaže, da moramo to narediti mi. Če te pa mogoče zanima, žaba ni preživela, v ta počasnem loncu jo je skuhal Janez Janša.